drage gledalke in gledalci, v današnjem dnevu smo pravzaprav pripravili že skoraj vse. Odigrali smo partijo potkov in to ne eno, kar nekaj, pa seveda spet obdarili eno od ekip z kopalnimi kartami Term Snovik, ki nam vedno stoji ob strani za šeljive športne igre. Skratka, v potkah imamo letos pravi boj. Mnogi so se poizkusili in sploh niso vedeli, da jim to paže. Pridite, poskusite tudi vi. V klobukih vam seveda prispevek še pokažemo v prihodnem tednu, ko imamo veliki izbor za najboljšega klobučarja. Pa seveda zadnja nedelja v mesecu avgustu bo tudi srečanje vseh, ki nosimo klobuke. Torej klobučari v zadnji nedelji v letošnjem avgustu vabljeni v Kamniško Bistrico, ne pozabiti svojega klobuka seboj. Naj bo to slamnik, senčnik, naj bo to pravi klobuk, ta klobuk, drugačen klobuk, skratka, ali pa planinski klobuk, ali pa karkoli podobnega. S klobukom v Kamniško Bistrico. To je ena zadeva. Ne pozabiti seveda tudi na prihodno nedeljo, to nedeljo, ki prihaja, bodo z nami skupina Turbonova in pa ansambl Tomaža Rota. Torej, zanimiva, pestra glasbena kombinacija zabavne in narodno-zabavne glasbe. Glasbe torej ne bo manjkalo, zabave prav tako ne. No in če se boste ravno vrnili z morja, razlog več, da obiščete ohlajeno Kamniško Bistrico. Zdaj že dobro ohlajeno, tudi današnja nedelja je minila kar z manj sonca, kar nam je zelo pasalo. Stopinje so padale tam nekje malo pod 30 ali tam okrog in smo kar dobro preživeli. Bolje kot v najhujši vročini. Prihodni teden pa bo še toliko bolje. Morda za tiste, ki boste prišli v Kamniško Bistrico proti večeru, nič ne bo narobe, če boste vzeli s seboj kakšno jopico ali kaj, kako ogrinjalo z dolgimi rokavi, da se boste malo ogreli, če bo proti večeru že malo bolj hladno, kot ste vajni. Nikakor pa ne bo mraz, da ne bi bilo pomote. Toliko. France vas iz Kamniške Bistrice lepo pozdravljam in želim še naprej lep preostanek dneva. Toto gora zeleno, ajde. Toto gora zeleno, raste mi rožmarin. Dur si bio trgano je dobro vida, mu bon rasto mi. Dur si bio trgano je dobro vida, mu bon rasto mi. Toto gora zeleno, tebe samu, pa me srci je prevaralo, kad mi je hudu. Pa me srci je prevaralo, kad mi je hudu.